To se mi zdi, kot da je zelo aktivna tema, še posebej pa v najstniških letih in da smo se vse strinjali, da bi lahko k temi prinesli zelo zanimiv pogled na določene teme, ki se pa kasneje, ko postanemo starejši, se ne govori več toliko o njih. Kaj ste uporabljali pri svojem delu? Sem kot tehniko, no, vsaka se je lotila slike na svoj način in jaz osebno sem se lotila razstave z digitalnim programom na računalniku in v sliko sem probala tudi vključiti kromatično aberacijo, ki je pa v bistvu prisotna pri starih fotografijah, ko se v bistvu različni nivoji svetlobe ne ujemajo, čisto slika ni izostrena in se mi je zdelo, da se bi dobro ujemali s temo in pač predstavljali zmedenost najstniškega življenja. Je bila žilica mladostniškega ustvarjanja že pred to razstavo? Ja. Mislim... Že v osnovni šoli? Tudi ja, pa tudi že v vrtcu, že v mladih letih, no. Ste bolj umetniški tip? Ja, veliko bolj. Koliko ste vi pripomogli k tej razstavi? Distorcija, ki ima kar zanimiv naslov, lahko bi rekla tudi nerazumljiv. Ja, na gimnaziji Franceta Prešerna moram reči, da veliko pozornost namenjamo tudi umetnikom. Nismo samo športna gimnazija, kot nekateri mislijo, ampak tudi sodelovanje z akademskimi umetniki in pa razvoj te umetniške žilice pri mladostnikih nam veliko pomeni. Mislim, da tako sodelovanje, kot ga imamo s Finančno upravo Republike Slovenije, bogati naše delo. Nekako lahko rečemo, da sodelujemo, da prikazujemo, kakšni so potniki smo ves čas v življenju in da določene tematike spadajo v naše življenje izven zidov, v katerih se dnevno gibamo. Moram reči, da imamo odlične mentorje na šoli, ki to spodbujajo in da naši dijaki prek raznih načinov izražajo svoje mladostniške ideje, želje in pa prikazujejo, česa vsega neverjetnega so sposobni. V svojem delu vam je pomagal akademski umetnik Klavdij Tuta. Tako je, z gospodom Tuta zelo radi in zelo veliko sodelujemo, zato smo mu neizmerno hvaležni in tudi ostalim umetnikom likovnega društva Kranj, ki nam je doniralo že 2 stalni zbirki, ki si jih naši dijaki, ki jih skrbno čuvamo in si jih dnevno lahko ogledujejo. Ta trenutni izdelki oziroma obeliski neki zapisi generacije, ki pa tukaj je del razstave na naši šoli, del pa tukaj na prostorih Finančne uprave, pa prikazuje njihove izraze, kako vidijo, kaj si želijo in pa nekako, bomo rekli, dopolnjujejo svoje ideje. Kot vem, razstavljajo dijaki gimnazije Franceta Prešerna že kar nekaj let v vaši stavbi. Mogoče bi se človek vprašal, kako mladina in davki, kaj gre tukaj skupaj, kako gre mladina in umetnost in davki skupaj. Ampak mislim, da je izvor vsega v tem, da smo nekako pred nekaj leti, mislim, da je že to peta razstava v naši avli. Takrat so bili nekako postavljeni temelji za naše sodelovanje. Namreč Finančna uprava Republike Slovenije se je odločila, da bo tudi med mladimi začela promovirati plačevanje davkov. Torej, da bodo mladi vedeli, kaj pomeni davčni sistem, s čim se polni blagajna. In dejansko smo se odločili že na nivoju Finančne uprave, da bomo začeli davčno opismenjevati mlade. To je prav projekt, ki teče že na nivoju cele Slovenije nekaj let in moram reči, da je zelo dobro sprejet med osnovnimi šolami, med srednjimi šolami in tako je tudi Finančni urad Kranj, že takrat Davčni urad Kranj, začel sodelovati s srednjimi šolami, z osnovnimi šolami in med temi šolami je tudi gimnazija Franceta Prešerna.
dijaki te šole so nas zmeraj zelo prijetno presenetili s svojim poslušanjem, s svojo pozornostjo. Dejansko smo videli, da jih davčni sistem, da jih pač ta problematika ali pa ta tematika zanima. In nekako smo vedeli, da pač v gimnaziji Franceta Prešerna je zelo močno prisotno tudi likovno ustvarjanje, umetniško ustvarjanje. In se mi zdi, da smo nekako najdeli en kompromis oziroma kako bi temu rekla, hvaležnost. Torej, mi njih opismenjujemo, mi jim razlagamo, zakaj so davki potrebni, zakaj je treba izdati račun, zakaj je treba vzeti račun. In dijaki nam pa v bistvu prihajajo nasproti s svojimi umetniškimi deli, ki so res fantastični, ideje. To dejansko ne moš drugače kot podpreti.